Покажу со Андреа Рапайна по Хана Кране, и дан с вами была представлена ловлена древеса. Алгоритм ловлена древеса со створила ин, професоря Индре Империан в 1985. Касне за ту податковну структуру туди приира награда. Идея ти податковни алгоритма за ту податковна структура е да за всяко секва древесо на то древо зломимо, тако да препричимо изроживање древеса и нахранимо искарно древеса. Окей, најпрве како за просто ломене древеса. Ломене древеса се двоишка древеса, ки се ломи од всакам посегу у древо. То помене да коришчамо елемент, ко ставлемо елемент, а тако бришемо елемент из древеса, така се древо зломо. Зломене ми посегамо ту да не приде до изројавања, ломене па оправляме за ротација. Ротација со запори е ротација очито и сино, тако да обранавање елемент правимо во корен древеса и с тим припричимо изројавање. Ротација делима на ливе и десне, и на енојне и војне. Војне се составлене из двиш енојних ротаций. С тем па омогучимо изласности исканости древеса, сицер па е шест типов ротаций, катери бува се представили. Окей, зачел бомо с прво, Окей, прва ротација е десна ротација. Десна ротација опорабно, кадер е обравнавани елемент леви син својего очета, тоа е бомо х малено место очета, тоа е х гре у корен, оче постане него десни син, zdaj pa drevo še dopomnimo, s ostane desni sin očeta, a ostane levi sin x-a, dokaj postane levi sin očeta, ker ne more biti v levo po drevesu, ker je večje od x-a. Potem je pa še leva rotacija. Eno, recimo, se lahko spravi, lomljena drevesa niso iskalna drevesa. Niso, ampak imajo lastnost iskalnega drevesa. Kaj ste mislili? Ja, mi recimo želimo staviti en element ali pa zbrisati, ampak ne želimo pa, da drevo postane izrojeno, zato vedno z rotacijem predstavimo... Razumemo, ampak kaj, drevo je iskalno, ne? Je. Aha. V desnem pod drevesu so večji elementi. Ok, no mislim, stvar recimo počtemo, to se pravi, tore, tukaj oče, C, B in A so samo recimo pač v znake, dejansko gre pa za iskalno recimo pač drevo. To se pravi, tisto, kar je v C-ju, je manjše od očeta, tisto, kar je v X-ju, je večje od očeta in tako naprej. Ja. Ok. Leva rotacija je, kadar je obravnavani iskalni element desni sin očeta in naredimo levo rotacijo. X postane koren drevesa, oče postane njegovo levo podrevo in C je očetovo levo podrevo. Ok, pomovo pa desno-desno rotacijo. Desno-desno rotacijo uporabimo, kada je obravnavani element levi sin očeta, ta pa je levi sin svojega očeta. Naredimo jo pa tako, da najprej zamenjamo očeta s starim očetom, pa še enkrat naredimo desno rotacijo, ko zamenjamo x z očetom. Torej, oče gre na mesto korena, stari oče postane njegov desni sin, x postane levi sin očeta, drevo ustrezno dopolnimo, pa naredimo pa še eno rotacijo, ko se x pa oče zamenjata in če dopolnimo drevo do konca. In na to imamo še levo-levo rotacijo. Tu pa uporabimo jo, kada je obravnavani element desni sin očeta, oče pa je desni element desni sin starega očeta. Torej naredimo dve levi rotaciji, oče gre na mesto starega očeta, x pa na mesto očeta in postane desni sin očeta, na to pa zamenjamo še obravnavani element x in očeta, da spravimo x v koren drevesa. X postane koren drevesa, oče njegov levi sin,
kar očeta levi sin sta očeta. Okay. Zdaj imamo pa kombinacijo desno pa levo rotacijo. Desno pa levo rotacijo uporabimo, kadar je obravnavan element levi sin očeta, oče pa je desno sin svojega očeta. Zdaj bomo pa najprej zamenjali x z očetom, pa še očeta za x, to je za starim očetom. Naredimo najprej desno rotacijo, torej x gre na mesto korena, pa drevo dopolnimo. Pop moramo zamenjati pa še x z starim očetom, x gre v mesto korena, stari oče postane levi sin, drevo ustrezno dopolnimo in tako smo dobili obravnavani element v koren drevesa. Na to pa imamo še levo-desno rotacijo, kjer je obravnavan element desni sin očeta, oče pa je levi sin starega očeta. Zato potrebujemo najprej eno levo in nato še desno rotacijo. Najprej x postavimo v koren levega podrevesa, oče pa postane levi sin obravnavanega elementa, nato pa še desno rotacijo. Spravimo obravnavani element v koren drevesa, x postane koren drevesa, stari oče pa njegovo desno podrevo, oče pa njegovo levo podrevo. Rotacije delimo na dva robna primera in na dva splošna primera. Prvi robni primer je, kadar je koren drevesa že ustrezno vozlišče, takrat operacij ne potrebujemo. Drugi robni primer pa je, kadar je oče obravnavanega vozlišča v korenu, takrat potrebujemo samo eno rotacijo, levo ali pa desno. Pri desni je obravnavan element levo podrevo, pri desni, pri levi rotaciji je obravnavan element desno podrevo in naredimo levo rotacijo, x postane koren drevesa. Pri desni rotaciji je pa x levo podrevo in potrebujemo eno desno rotacijo in je obravnavan element x že v korenu drevesa. Ja. Okay, pa imamo v prvi splošen primer kombinacije dveh rotacij, torej desno, desno, levo, levo. Tako kot smo že prej povedali, desno, desno rotacijo uporabimo, kadar je obravnavan element levi sin svojega očeta, ta pa levi sin svojega očeta. In najprej zamenjamo vlogi očeta in starega očeta, pa še obravnavanega elementa in očeta. Pri levo-levo rotacija pa itak zrcalna desna rotacija. Zdaj, če si še enkrat pogledamo, kot gre oče v koren, pa še x v koren. Pri levo-levo je isto, zamenjamo očeta s starim očetom, pa še x z očetom. Drugi splošni primer je pa, kadar imamo obravnavani element v levem ali pa v desnem podrevesu očeta, oče pa je desni ali pa levi sin starega očeta, torej desno-levo rotacijo ali pa levo-desno rotacijo. Pri desno-levi rotaciji najprej x spravimo v koren desnega podrevesa in nato še eno rotacijo spravimo v koren drevesa, pri levo-desni pa je pa ravno zrcalna slika desno-leve rotacije. Ja. Pa še levo desno, torej x na mesto očeta, pa še x na mesto starega očeta. Implementacija. Torej, lomljenje drevesa je, ko želimo obravnavan element spraviti v koren drevesa. Torej, izvajamo vajo zanko, dokler kazalec obravnavanega elementa kaže na očeta, kateri je prazen. Torej, spravili smo obravnavan element v koren drevesa. Do takrat pa izvajamo izstavke, ki preverjamo, kje se nahaja obravnavan element in z ustreznimi rotacijami želimo spraviti obravnavan element v koren drevesa. Nato pa izvajamo operacije. Okay. Zdaj, ko smo mi spoznali vse rotacije, vse, ki jih poznamo, lahko gremo k operacijam. Operacije so izstavljanje elementov drevo, iskanje elementov drevesu pa odstranjevanje elementa iz drevesa. Začnemo z izstavljanjem. Mi lahko elementu drevo ustavimo, če je drevo prazno,
pol ustavimo v element, ko drevo ni prazno, ali pa če je v drevesu že element, ki vsebuje, če je v drevesu element, ta element, ki ga želimo ustaviti. Torej, če je drevo prazno, enostavno element postavimo v koren, ker element, če je v korenu lomljeno, ni potrebno. Zdaj imamo pa primer, bom pa na tablo naredila, ko drevo ni prazno, pa želimo ustaviti element 5. Mi želimo ustaviti element 5. Kam ga bomo ustavili, ker imamo v korenu 14, po 5 sigurno v levem podrevesu, torej 8, spet v levem podrevesu in spet levo od 6. Zdaj, element smo mi ustavili. Za lomljeno drevesa smo pa povedali, da mi želimo obravnavan element spraviti v koren drevesa. Torej, mi pogledamo, 5 je levi sin očeta in levi sin starega očeta. Kjero rotacijo bomo uporabili? A kdo ve, desno-desno rotacijo. Najprej bomo zamenjali očeta 6 za 8, pa pa še 5 za 6. Torej, 6, 8. To je bila prva desna, zdaj zamenjam še 5 za 6. Torej, 5, 8. 14 pa 9, to prepišemo gor. Zdaj pa obravnavamo element, ko smo ga ustavili, še ni v korenu in je potrebna še ena rotacija. Torej, 5 je levi sin korena, torej bomo naredili še eno desno rotacijo. 5, 14, 21, 16, 16. Pa spravili v koren drevesa in smo ustrezno ustavili v drevo. Torej, kaj se naredi, če je element, ki ga želimo ustaviti že v drevesu? Enostavno poiščemo element, pa najdemo, ki je tukaj in zdaj ga moramo z lomljenjem spraviti v koren drevesa. Ker je 5 desne sen svojega očeta in ta levi sem svojega očeta, bomo naredili desno-levo rotacijo. In to naredimo z lomljenjem. Torej, 5 pride v koren drevesa in ustavljanje je ustrezno. Na to imamo operacijo iskanja elementov v drevesu. Ločimo 3 primere, kadar je drevo prazno, kadar imamo obravnavan iskanje elementov v drevesu in kadar ga nimamo. Ok, primer iskanja elementa 5 v drevesu, kadar je element v drevesu. Bomo najprej poiskali najprej želimo poiskati element, nato pa zlomljenje ga predstaviti v koren drevesa. Najprej začnemo v korenu, vidimo, da je večji koren, element v korenu večji od 5, zato gremo v levo pod drevo in vidimo element 3, ki je manjši od 5, zato gremo v desno pod drevo, a tukaj element 7, 7 je večje od 5, zato gremo v levo pod drevo in našli smo element 5. Zdaj začnemo z lomljenjem in bomo element 5 spravili v koren drevesa, a kdo bi, katera je rotacija potrebna? Najprej spravimo 5 v koren levega podrevesa, na to pa, ko smo ga spravili v levo podrevo, pa potem še desno ga spravimo v koren. To se pravi. Najprej 5 spravimo v ta koren in naredimo najprej desno rotacijo, ki bomo zamenjali 5 za 7. Okay.
na tu pa še. No, najprej naredimo desno rotacijo, kjer zamenjamo 5 za 7. Sedem postane desno. Zdaj bomo pa še pis spravili v korin levega podreška. Potem potrebujemo še eno levo rotacijo, desno rotacijo, da spravimo iskalni element koren drevesa. To se pravi, iskali smo, najprej smo začeli v korenu, nadaljevali v levem poddrevesu, nato smo šli v desnega in v levo poddrevo. Potem smo začeli z lomljanjem in prestavili pet v koren drevesa. Nato pa imamo še primer iskalnega drevesa, kjer iščemo element 5, kjer ga ni v drevesu. Začnemo v korenu, kjer je koren večji od elementa 5, gremo v levo poddrevo. Nato gremo še enkrat v levo poddrevo. In ker elementa 5 nismo našli, začnemo z lomljenjem. Zadnji element, ki smo ga srečali na poti, pa želimo prestaviti v koren drevesa. Torej element 10 želimo spraviti v koren drevesa, potrebujemo desno rotacijo. Najprej 20 stavimo v koren drevesa. Da se potem pa še ena rotacija, da vsi spravimo v koren drevesa. Zdaj smo spoznali operacijo stavljanja podrisanja, pa iskanja, zdaj pa poznamo te dve rotacije, lahko pa še spoznamo operacij, lahko poznamo pa še to zadnjo, to je pa brisanje elementa. Torej, mi lahko brišemo element iz drevesa, ko je prazen, iz drevesa, ko je element v drevesu ali pa iz drevesa, ko je element ne v drevesu. Torej, če je drevo pač prazno, enostavno nimamo nič za zbrisati in ni treba nič narediti. Torej, zdaj pa kako naredimo, če je
obravnavani elementi, ko želimo izbrisati v drevesu. Imamo LIS 33, 45, 6. Želimo izbrisati, na primer, 45, predel bomo dve leve rotacije, torej 33, 45, 8, 5, 16, 6. Še ena. Kako je spodetna? Prav. 23, 19, 8, 5, 16, 6, 40, pa še zadnjo pride po 45, 23, 19, 8, 5, 16, 6. Zdaj želimo po 45 čez brisek, ker zdaj idemo enostavno, da 33 postane koren drevesa in celotno drevo predstavimo za en drugo više. In to pane tako. Ok, zdaj imamo pa še en primer, ko želimo izbrisati element, ko je pa po koncu lomljenja desno na to levo pod drevo prazno. Torej, v tistem primeru prej je in, ko je bil obravnavan element v korenu, je bil in levo in desno po drevo je imelo elemente. Zdaj bomo podeliti drevo. Evo, spet naredimo te lepe rotacije. No, zdaj obravnavam elementa, ga želimo izbrisati v drevesu, ampak ga ne moramo sem premakniti, kot smo prej naredili, da bi prišli v drevo poren. V tem primeru pa iz levega pod drevesa poiščemo največji element, v tem primeru je 18 in ta element predstavimo v sam koren drevesa. Torej, tle bom imela katera rotacija? Levo, desno. Najprej bom 18-12, potem pa še 12-13. Torej, 18-12-10, 7-9. Ono pa nam vedo. Evo, prav zdaj pa še 18 zamenjam s 23, torej 18. V tem primeru iz tega koraka v ta korak, kar imam tam, zdaj, ko bi nazila to rotacijo, enostavno 18 rotiram v koren, 23 pa zbrišem. Torej, 18 gre v koren, 23 sem bom zbrisala, 29 pa ostane desno po drevo. Kaj naredimo, če želimo iz drevesa izbrisati element, ki ga ni v drevesu? In naredimo pa isto, kot pri iskanju elementa. Naprimer, želimo izbrisati element 12. Povedamo, kje bi se element 12 nahajal. Torej, desno od 9, levo od 16, desno od 11, desno od 10, desno od 11, ker elementa ni v drevesu. Moramo ta zadnjo vozlišče, v katerem smo se nahajali,
v korem drevesa. Torej, najprej bomo naredili levo rotacijo, potem desno rotacijo, da bomo pa dobili sem gor, pa bo pa potrebna še ena levo rotacija, da bomo dobili obravnavan element v ta zadnjo vozlišče v korijen drevesa. Torej, vidimo tako. Zdaj bomo še malo govorili o časovni zahtevnosti operacij. Razdelila jo bomo na štiri podkategorije, na lomljenje drevesa in rotacije in ustavljanje elementov v drevo. Pri lomljenju drevesa obravnavan element želimo spraviti v koren drevesa, zato bo časovna zahtevnost razmerna z številom poti oziroma vozlišč. Število vozlišč je N. Ker pa ne pregledujemo oziroma ne premikamo vsak element, ampak samo se premikamo, ker zaradi skaljnosti v levo ali desno po drevo, je pričakovana časovna zahtevnost logaritemska. Rotacije so enojne in dvojne, enojna je v sestavljen enega premika iz ene operacije, dvojna pa iz dveh enojnih. Zato je rotacija časovne zahtevnosti odna, oziroma konstantna, zato ker imamo samo en premik, eno rotacijo. Ustavljanje elementov. Kaj pa pomeni ta premik? Ena rotacija oziroma ena zamenjava x elementa z očitom. Kaj pomeni premik pri rotacija? Da x predstavimo v zamenjamo z očitom. Mislim, obravnavani element. Kaj je proti rotaciji treba narediti? Sam kazalec je treba spremeniti, ne želim na Mirko. Vrednost kazalca spremeni. In pri rotacijah spremeniš konstantno mnogo teh kazalcev. Ja? Pri ustavljanju elementa v drevo moramo najprej poiskati list, v katerega bomo element ustavili, torej je ponovno časovna zahtevna sorazmerna z dolžino poti. Ko smo našli, pa potem pričnemo z lomljenjem, kar smo pa že povedali, da je to logaritemska funkcija. Okay, pa imamo pa še iskanje elementov v drevesu, pobrisanje elementov v drevesu. Iskanje, pobrisanje je podobno kot z postavljanjem elementov v drevesu. Edino pri iskanju je ta razlika, da mi lahko element najdemo pred samim listom drevesa, pa postavljeno moramo iti tako do konca drevesa in v obeh primerih je pač pričakovana časovna zahtevnost, govorite, od nakrije na število vozlišč v drevesu. Zdaj pa je tudi tu, če pa želite, lahko naredimo še kakšen primer, če komu ni bilo kakšna operacija logična ali pa kakšna rotacija. Tako bi mogoče še kakšen primer brisanja, ustavljanja. Ne, jaz bi pa rad, da dokažete pri eni rotaciji, izberete si katero pot, da ne pokvarimo iskanost. Še lahko pač. Pač, ker je to iskano drevo, je tukaj vaši element? Ne, najprej, mislim, čisto recimo pač ško. Tisto, kar vsaj mene, kar je recimo pač motiv, torej tistih recimo pač rotacija, da dejansko A tukaj, ne, A je drevo, A je po drevo, oče je po vozlišče. Zato ne bi bilo dobro, da nismo posod recimo pač krogci, ne, ja, ok. No, in v skladu s tem tudi recimo pač govorimo, ok, v redu. To se pravi, vsi v A-ju so manjši od očita. Ja. To se pravi, x je večji od očita. Ja. In če nazvimo rotacijo v levo. Ja, dobimo kaj? X postane korijen drevesa.
ako stane še vidno levo pod drevo, a če pa postane desno pod drevo. Vsi elementi v vaju so še zmeri manjši od očetka. Ja, ampak tale X ima lahko malo splošen dve pod drevesi. Ja? Ja, še to je zmotena recimo žarica. To se pravi, od X levo imamo levo pod drevo L in desno pod drevo D. Kam prijeta ta L pa D? Ja, no, zdaj, zdaj mi pa dokaž, da je tisto, kar imamo v tem lecijo pa spodaj, še vedno iskalno drevo. Ja, zato, ker je x je večje od očinka, l je pa manjše od x-a. Ja. In če gremo sem, je x. Ok, to se pravi, vsi v L-u so na pravem mestu, ker so v njem podrevesu. Ja, podrevesu. Potem oče je tudi manjši od delicijem pač X-a, je tudi prav del njem podrevesu. A je pa manjši od očetan, zato gre tudi njegovo podrevesu. Ja, to se pravi, so tudi recimo pač manjši. To se pravi. Ja, vedno je manjši od X-a, kaj da mi je rotacija. D je pa v bistvu večje od x-a. Ja, vsi elementi v d-ju so večje od x-a in so tudi tukaj. In tudi večje od očeta. No, ne, mislim, stvar je za tem. Zdaj moš pa še pokazati, da so vsi, ki so v l-u, res večji od očeta. Ja, pa pa na tem. Ne. Tam vsi, ki so v l-u, da so večji od očeta. Ja, zato, ker v desnem podrevesu so večji od očeta. Ja, ampak povedati treba. So večji od očeta. Ja. Ko naredimo rotacijo, so še vedno v desnem podrevesu. Res je. So vedno večji od očeta. Res je. Ker, mislim, čisto recimo tako, če hočemo dokazati, da je tole res podrevo, kaj moramo dokazati? To se pravi, dokazati moramo, da so vsi elementi z d-ja večji od x-a. Ok. No, in izhajamo iz tega. Ja, iz tega preberemo, da so vsi elementi z d-ja večji od x-a. Tole bela. Potem je treba pokazati, da so vsi elementi, ki so tukaj, manjši od x-a. No, in to se pravi, vsi, ki so v l-u, so v levem podrevesu od delicijem pač x-a, to se pravi, tudi so. Oče je, x je večji od očeta, to se pravi, oče je res manjši od x-a. Tale je tudi v redu. Vsi elementi, ki so v a-ju, moramo pokazati, da so manjši od x-a. Vsi elementi so manjši od očeta, vsi elementi v mislim, x je pa večji od očeta, to se pravi, x je večji tudi od vseh elementov d-ja. Tudi to je v redu. Zdaj pa treba še pokazati, da so vsi elementi z a-ja manjši od očeta, vsi elementi z l-ja pa večji od očeta. In tudi to pokažemo, ok, in tole je res iskalno drevo. Se mora biti, sej, nobena stvar se ne sme, recimo vzlom, ampak pokazati treba to. Ok, malo to je. Thank you.